Pravica do kulture in športa. To sporočilo je namenjeno vsem politikom in odločevalcem v športu in kulturi ter novinarjem. Za večino ljudi je dostop do športa in kulture samoumeven. Televizija, film in glasba prispevajo k našemu mentalnemu in fizičnemu dobremu počutju. Povečujejo domišljijo in pomagajo pri grajenju odnosov. Predvsem pa dajejo užitek v življenju. Šport in kultura bi morala biti inkluzivna in dostopna slepim in slabovidnim. Vendar pa je to zelo redko. Pravica do kulture in športa je zapisana v ciljih trajnostnega razvoja 10.3 in v 30. členu Konvencije Združenih narodov o pravicah invalidov. Imamo pravico do gledanja televizije, filma, gledališča in ostalih kulturnih dogodkov pod enakimi pogoji kot ostali. Imamo pravico do udeležbe na rekreativnih in športnih prireditvah, kot tudi možnost organiziranja, razvoja in sodelovanja pri športnih in rekreacijskih dejavnostih, ki so prilagojene specifičnim potrebam invalidov. Vendar potrebujemo vašo pomoč. Omogočite, da zvočni opis in zvočno podnaslavljanje postane zakonska zahteva za televizijo, filme, gledališča, muzeje in spletne vsebine. Pomagajte izboljšati dostopnosti kulturnih prizorišč in informacijskega gradiva za obiskovalce z okvaro vida. Organizirajte športne in druge dogodke na lokalni, regionalni in državni ravni, ki bodo vključevali ljudi z okvaro vida. Prosimo, delite ta video in naredite kulturo in šport dostopno slepim in slabovidnim. Za več informacij se obrnite na Zvezo društev slepih in slabovidnih Slovenije ZDSSS www.zveza-slepih.si, članico Evropske zveze slepih EBU. Ta videoposnetek je podprla Evropska unija v okviru programa Pravice, enakost in državljanstvo.